Sončen dan je na Pokljuko privabil številne ljubitelje oviratlona, tako iz Slovenije kot Hrvaške. Nekateri izmed njih so poskrbeli za posebne kostume. Našemili so se v prašičke, princeske, banane ali maline. Mi smo pa iz Škofje Loke in smo malinovčki. Organizatorka pove, da je najtežja ovira elektrožur. Vsi oviratlonci pravijo, da brez elektrike ni oviratlona, tako da so se nekako sedaj že kar navadili, da tudi to jih čaka na progi. A najprej oviratlonce čakata ogrevanje in start. Ovire so narejene po vzoru treninga pripadnikov modernih specialnih enot. Treba je na primer plezati po vrvi, po blatu ali se spraviti v ozko cev. Posebno preizkušnjo ponuja tudi ovira Kravji bal, kjer morajo tekmovalci splezati na vrv in pozvoniti s kravjim zvoncem. Med ovirami pa tudi skok v ledeno mrzlo vodo. Počutje je odlično, malo mokro, ampak kar bono. Ena izmed zadnjih preizkušenj je tako imenovana šok terapija, ko oviratlonce strese manjša stopnja elektrike. Zato se nekateri odločijo, da se ji bodo raje ognili, a tudi v tem primeru jih lahko ujame elektrika. Pekoče. Na koncu pa še nekaj za sprostitev. Ovira spolski Janes, v kateri uživajo prav vsi in se polni lepih doživeti podajo v cilj. Super, ponovimo. S tem je izpolnjeno tudi poslanstvo oviratlona, spodbujanje pomoči in prijateljstva, ki se širi tudi po tem, ko je tekme konec.